predstavnica zavoda oziroma direktorica, lahko z veseljem in gotovo se trdim, da smo letos sredstva namenili izključno in namenoma samo za briško avtohtonost, originalnost in predvsem tradicijo. To lahko potrdi tudi moja, naša, pardon, moja, Miss Češen, Sandica. Sandica, kako se vam zdi, odkar ste Miss Češen? O, v redu, to je prav super, tako doživeti je, kaj nisem še doživela nikoli. In predvsem se zahvaljujem občini za vsa sredstva, kar smo jih dobili, da smo lahko naredili ta praznik naš. Prvo izvolitev v Miss Češen, potem pa še predstavitev na Dobrovan in vse. Pridite pogledat, boste videli, kako je bilo v redu. Pridite pogledat, boste videli, kako je bilo v redu. Beli luk, može beli luk. Ja. Gospod župan, kot vidimo, so ljudje zadovoljni z mojo razporeditvijo sredstev, z razporeditvijo sredstev zavoda. Kaj menite o tej kulinarični tradiciji, ki jo gojimo na prazniku Češen že vrsto let? Jaz mislim, da z leto leto je boljše in prepričan sem, da za letošnji praznik bo pa še najboljše. In naslednje leto pa še toliko boljše. Dela se na tem, da bomo vsi zadovoljni in ta naša briška kulinarika mora priti do izraza. Samo molim. To je... Varno, dobro, to bom imel jaz za dva dni. Super, super. Najlepša hvala, župan. Arijanči, vaša sredstva so bila naravno izvrstno razdeljena. Miss Češen je zadovoljna. Kako se veselite razporeditve vaših sredstev? Ja, kaj ne rečem, ne tas. Kaj je to? Slava? Kaj je srpska? Slaka? Branje prepuščamo vam kot ja. Srbi so potencijalni turisti, samo, tako da vam ja. Cirilica morda bo prišla ja, malo, prav. Ja, se bomo naučili. Saj jaz ne vem, kaj bi rekla, ne? Mi smo se s to srbsko kuhinjo strašno matrali, ne? Vsa leta dobivamo pritožbe, da bi mogla biti briška kuhinja, frtalja, tot s pršutom. Štrudel s češanj in smo rekli... Ja. In smo rekli, ne vemo kako narediti, jim zaračunamo večjo najemnino. In so bili pripravljeni plačati 5000 evrov za plac, ma očitno prodajo toliko, da nimamo druge izbire, ostane nam samo še ta alternativa, da začnejo nabavljati meso v brdih in da to ne bo srbska, ampak da postane briška pleskavica. Fantastična, fantastična zamisel, Rjana, ja. Najlepša hvala. Dobro, tu evo, drugač pa, da probamo. Ne, zdaj bomo tudi mi spremenili, ma nismo še dobili recepta za briški lulček. Briški lulček? Kaj pa bi bilo to? Namesto čevapčič bo briški lulček. Komu ga bomo oduzeli in kje bomo dve recept, smo pa še zmeri malo v... Se pravi, naslednje leto, naslednji praznik Češen, spohno paro proti konkurenci. Ja, z briškimi lulčki. Z briškimi lulčki. Briški lulčki. No, takole še predsednik občinske uprave, Andrej Markočič. Ste se oddahnili s postavitvijo antene, sedaj stvari grejo naprej. Še kaj menite o pleskavicah? Ste poskusili pleskavico? Ne, čakam vrstu, ker rekel, da mora biti vrsta. Antene sem tudi zadovoljen, zdaj, kaj imamo spet te raketu na Beleš. Na Beleš, ne, bo poletela raketa, hvala, ja. Ja, malo imamo še, bi radi imeli kako ekološko gorivo, da ne bi zdaj samo na standard ja, na gorivo. Ja, fantastično, na karatan, ja. Na karatan. Tako, veš. Tako. Ja. Hvala, hvala. Da. No, takole ob meni je ravnateljica osnovne šole na Dobrovem. Kot predstavnica Zavoda za kulturo in turizem predlagam, da bi tudi v osnovnih šolih imeli takšen topel, zdrav, avtohton, briški obrok. Kaj menite o tem? O, mi imamo zares ta prave briške, zato pridite k nam v šolo in boste spoznali, kako okusna je prava domača briška hrana. Super, hvala. Pe
Petra Rotar, je pridešalo tudi v vašo vinoteko? Ja, v bistvu smo mogli kar zapreti in pristo sam in naročiti pleskavico. In zdaj naročamo že drugo. So vonjave dovolj tipične za briški praznik Češen? Ja, predvsem zadnjih par let je dejansko to edina vonjava. Edina vonjava, fantastično. Morda še baloni na heli in smo zmahali, ne? Ja, vsekakor. Super, hvala. Kod nas, Đorđe, Đorđe, jel ste umoran? Pa, drugovi moji, bio bih umoran da nije tako lepo, ali kad je tako lepo, onda nije čovjek, ne može biti umoran. Ne može nikako biti umoran. Verujte mi, Srbija nije mala, došla do Dobrovog, a otiče i dalje do Medane, Plešivog i dalje. Ako treba i na Krmin i dalje prema Palmanovi, da ja, mi njima jebemo majku. Da molim, samo lepo da si spremim brkove. Eto, eto. Đorđe, hvala ti puno. E, hvala tebi, druže, što si došao.